Ustavno sodišče dokončno odločilo, da bodo volitve 13. julija. S to odločitvijo smo v Novi Sloveniji zadovoljni, smo jo tudi pričakovali, saj je Ustavno sodišče tisto, ki mora prvo ščititi ustavo. Res je, da si vsi želimo počitnice, prosti čas, tudi mi smo nekoliko vendarle utrujeni tudi od evropske kampanje, pa vendarle moramo postavljati naše obveznosti, naše delo, obveznosti do države na prvo mesto. In za Slovenijo je zagotovo najbolje, da se te volitve zgodijo čim prej, da dobimo novo sestavo parlamenta, da dobimo novo vlado, ki bo začela aktivno delovati in reševati probleme Slovenije. Zato v Novi Sloveniji to odločitev z veseljem podpiramo. Nova Slovenija, krščanski demokrati, smo se začeli pravzaprav na nujne reforme, spremembe v Sloveniji pripravljati že pred pol leta. Vedeli smo, da je potrebno v Sloveniji nujno izvesti določene reforme, zato smo začeli takrat intenzivno pripravljati naš program, ki v ospredje postavlja gospodarstvo in nujne reforme, tako na gospodarskem področju, na področju javne uprave, na področju zdravstva, pokojninskega sistema in tudi druge reforme. Morda ste, oziroma naš program sem že nekajkrat predstavljal tudi z tega mesta, zelo nas tudi veseli, da naš program v bistvenih točkah odgovarja na priporočila Evropske komisije. Kot da bi vedeli, kaj bo Evropska komisija priporočala, smo mi že predhodno iskali in pa predlagali rešitve za te probleme. In zato se niti ne čudimo, da strokovnjaki, ki pregledujejo, ki berejo naš program, se zelo pozitivno odzivajo in priznavajo, da Nova Slovenija dejansko ponuja nekaj novega, nekaj konkretnega, ponuja konkretne rešitve, ki so potrebne za Slovenijo. In na podlagi teh ocen smo se v Novi Sloveniji tudi odločili, da povabimo k sodelovanju tudi druge, najprej programsko sorodne stranke. Predhodno smo že povabili SLS, s katero pregledujemo naš akcijski načrt. Danes smo poslali pismo tudi predsedniku SDS-a, Janezu Janši, kajti ugotavljamo, da v bistvenih točkah gospodarstva so vendarle naši programi zelo sorodni. Mi pa ponujamo tudi konkretne rešitve in pričakujemo odgovore. Prav tako smo pa tudi odprti za vse tiste, ki bi v našem programu, našem akcijskem načrtu videli tudi možnosti, da se mu pridružijo. Zato ostajamo odprti za programsko sorodne stranke, ki dejansko ne bodo leporečile, ki ne bodo sadile rožic, ampak se bodo dejansko lotile dela v Sloveniji. Menimo, da so novi obrazi, nove stranke dobrodošle, da s tem ni nič narobe, vendar samo novi obraz ni dovolj za reševanje krize v Sloveniji. In zato smo prepričani, da je ta program lahko tudi temelj za povezovanje tudi s tistimi, ki si želijo, da bi vendarle v Sloveniji naredili konkretne, določene, nujne ukrepe za uspešno Slovenijo. In zato ostajamo odprti in se bomo in bomo povabili tudi druge, ki se za to zanimajo, ki vidijo v našem programu neko osnovo za prihodnje sodelovanje tudi k pogovorom.